Dober dan iz Kičevega. Tule sem slučajno šel, zdaj ko grem proti Skopju. Ker prvo sem mislil, da se bom na jug spustil, pa sem rekel, naj grem. Dokler še je lepo vreme v Makedoniji, pa sem pol spustil v Grčjo. Tudi gorivo je tukaj na pozostu in tako da. Še kakaj kilometr več na dini za to. No in sem se ostal tukaj. In tu gor imajo neko kot razgledno točko oziroma v bistvu koliko sem gledal, zgleda bolj zapuščeno. Ampak se vete, mene zanima, da še da. Eto, to imajo pa elektriko kar tak. Poljarija na kolano. No, tam je še celo policijski avto. Siša, tu imajo pa nekaj zjest. Evo, pa ko sem pa daj spustil po Nemčinem še tudi. Siša. Tudi nekako muslimansko deluje, jaz imam borat muslimansko pravo. Evo, imajo neke čorbe. Evo, imajo tudi čevape. Evo. Zdaj pa ne vem, se tu daki gor priditi. Nemčin je tukaj. Točno tukaj, ko sem šel. Rze po celo na Svinjana. Še nekaj začelo škropiti. Ja, gre pa gledajte to. Plastenke so zmetali to. Zato ti bi tudi mogli dati tako Hrvati, da se plastenka vrača. Moram pa tudi gledati, vidim, da to se posrano. Verjetno se da tukaj gor priti. Tule se verjetno tudi kakšni drugaraši. Vidim, da se vašte vam pazijo, kako iglo ne stopim. Ja, to bila še kar naravno spet. Če se pa pride tukaj gor, ne? To je pa za vprašanje. Jaz bom šel kar takle. Je pa taka hecna trava. Aha, tule je spet pot. Tole drevo jo je zaprlo. Imam očutek, da bo tu gor prostor. Bazi, kakaj odvisnike. No pa sem prišel gor. In to je celo urejeno. Samo jaz sem pot zgrešil. Oziroma vidim, da so luči prižgane. Malo sem se zadihal. Je to sploh kot neka šola. Delajo tukaj načem, da nečem. Izgleda imajo enak neke tuše. Aha, tukaj gor je pot. Oziroma ne. Dalj bom že verjetno našel. Ki sem goršem, dalj. Tu so neke stopnice. Tu se pa zdaj pride verjetno za nekaj. Nekaj ljudi že slišim. Je pa zanimivo se dalo gor popelati, pa sem jaz pa kroga narobil, nisem na kot. Zdaj vidimo, tukaj bo kakšen razgled. Če bo der, se da tam skrijem. To sem čisto čarno na Google žrti našel, ampak... Nič mi tako vse dneva. Še celo pajčev ne pomoč. Tu so neki delavci.
To sem prej zgrešil. No, bom probal še tam gor do vrha iti. Zgleda, da to urejajo. Ja, tule je pa še nekaj. Vidim, nisem jaz edini turist, tudi eni so zelo gor še tukaj. Da vidimo, kaj je to. Drugače lepo tlakovano, urejeno, ampak ne vem, zakaj jaz nisem poti našel gor. Tole je nekakšen spomenik druge svetovne vojne. Ja. Zanimivo. Vem še tukaj gor, pa da vidim. Da so eni šli naprej. Zdaj pravo malo govoriti, ne bi jo. Kaj je to? Tole je pa nekak prostor za predstave. Evo, tule sem pa zdaj malo počakal z domačini, ki so šli pred mano. Tule so naredili nek teater, to je novejše. Je kar zanimivo, ne? Ker tale kupola se malo obrača. Dobro, zdaj ta kupola verjetno spet ni tako lahko. Ne? Tak da. Ja, to mora biti kar par ljudi dober. Tudi spod je Kruševo. Tak da ja, zdaj koliko se bo videlo. Grem pa tu dole, zdaj so mi povedali, da je najboljše tak, če grah, če jest. Zdaj žal, ker je tu vse zaraščeno in se nič prav ne vidi. Mogoče najdem ki dobro pogled. Je pa še tu dole, včasih bila restauracija, zdaj so pa spremenili v neko učilnico. To je pa en hrib, ko mi je pa gospod povedal, ampak veste kaj, jaz sem žal pozabil. Tudi tam je bila ena znana restauracija in tudi so zaprli. Pravijo, da pač ljudje grejo tu, ni zaslužka, ni nič. Ne, tukaj odspot je pa spomenik NOB oziroma druge svetovne vojne. Tule so imeli fitness na prostem. Ja, mi pa gospod pravi, da tu zelo veliko cigano in posledično hitro kaj okradejo. Tak, da je kar problem. To je tako verjetno vse posod. Pa bili spomeniki nekoga in se vidi. Tisto, kaj je bilo gor, žal ni več. So pokradli, ne? Škoda. No, ta del tukaj je pa lepo urejen. Za kakšne sprehode. A, tule dol, kot da bi nekaj bilo odspode. Je nekakšen park. A, škoda, kot to ne obratuje. Ker tu je verjetno bilo nekaj voda not. Nekaj vodometi. Ne vem, tam verjetno poti ni naprej, ali je. Mogoče pa tu, peš po dva. Bom za drugič vedel, pa sigurno ne več sem prišel. Ja, pa se mi zdi, da je res. Ne bo zanimivo. Takšen park. Ampak pod tem parkom bi pa tudi nekaj znalo biti, ne? Poglejte, to so neki zaračniki. Neka stvar je tukaj odspod. Mislim, da so potrditi. Tukaj je eno igrišče. Tako da no, kar reki vanjo. No, zdaj so pa tati molit začeli. Kaj pa najbolj smešno, da je 3-4-5 minareto je tukaj. Pa če vsak druga poje, ne. No, sedaj se mi malo svetlika. Tule je zapolnico gor pot. Tako da, če bo kdo vodil tukaj gor od bolnice, pri bolnici nekaj pusti avto, gre gor. To sem pa zdaj v centru. Gledajte, so že bo tudi Makedonci napredni, imajo za električno vozilo. Ja, tam imajo kebab. Zdaj pa ne vem, če bi jaz kaj pojedel, imajo tudi zlatarno, eno za drugim, in še imajo tukaj zrn. Kondo si in pijan? Malo zanimivo obleke. Tu pa zgleda, da se glavno zlatarno. Ja, to je pa tulsko, zato se bodo pa vidi. Evo, tule gor sem bil v Kičevu.
tam je to staro mestno jedro, pol naprej nisem zdaj na konci snemal, tu pa zgleda je bilo včasih tržnica, ampak je žal zapuščena, ne vidite, smeti vse posod, škoda je malo tega. Nič, sedaj pa grem naprej, tako da to bo za ta video to, pa mislim, da bo pa naslednji tet, pa lep pozdrav iz Kičeva.